Lepo pozdravljeni. V preteklih dneh sem iz različnih verov prejela informacije, da se v javnem zavodu Spotur pripravljajo spremembe pri obračunavanju plač. Konkretneje gre predvsem za ukinitev vseh dodatkov za povečan obseg dela. To naj bi, seveda sodeč po mojih informacijah, z ustno odredbo zahtevala nova direktorica občinske uprave Slovenjgradec. Na občinski upravi sem pač uvedla ukrep, da se ukinejo vsi dodatki za povečan obseg dela, ker namreč ta povečan obseg dela ima neke zakonske opredelitve, se pravi natančno mora biti določeno, za kateri povečan obseg dela se ta dodatek odredi nekomu in seveda za kakšno časovno obdobje. In dokler seveda ta organizacija ne bo zaživela, in bom rekla, dokler da se ti delokrogi ne zaokrožijo približno enakomerno in ne nastavimo projektov, ki bo jih delali posamezniki nad normalno obremenitvijo v delovnem času, tako dolgo več teh odredb na občinski upravi ne bo. Podoben sistem, kot je bil na občinski upravi, je bil tudi v Spoturju. Jaz sem direktorja Spoturja opozorila, da tak način, ki je bil do sedaj, ni zakonit. In mislim, ni v skladu z zakonskimi opredelitvami, kdaj se lahko dodatek za povečan obseg dela komu odredi. In da mu seveda predlagam, da to zadevo ne mudoma uredi, da ne bo imel težav. In ta praksa, ki ni sprejemljiva, se mora uskladiti z tem, kar zakonodaja na tem področju pač pravi. To ne pomeni, da v Spoturu ne bojo dodatki za povečan obseg dela, ampak morajo biti navedeni točno za določen obseg oziroma nalogo, ki gre čez redni delovni čas. Tu ne gre za to, da se je dajala kakršnakoli odredba. Jaz sem direktorja opozorila, da naj na tem področju pač napravi določene ukrepe za to, da v skladu z zakonodajo ti obsegi, povečani obsegi del se tudi izvajajo. Ker na način, kakršen je bil zdaj, to ne drži. In to je bil moj predlog direktorju javnega zavoda Spotur. Ni odrejanje dodatkov za povečan obseg dela ni v pristojnosti sveta zavoda, ampak je v pristojnosti direktorja. Vsakega javnega zavoda tudi v moje pristojnosti za občinsko upravo. Nima neposredne veze z tem, ali je proračun občine bil potrjen. To ne pomeni, da če je proračun občine potrjen in s tem znesek, ki gre k kateremukoli javnemu zavodu, da se ta sredstva uporabljajo mimo določil zakonodaje. Slovenjgraško letališče, ki je od 1. januarja leto zaprto za letališko dejavnost, ima novega najemnika. To je postala družba IKAR letalstvo prevozi. Direktor družbe IKAR, Ivan Majcen, želi Slovenjgraško letališče odpreti že spomladi. Ja, kratkoročno, seveda zdaj nas čaka ta najpomembnejša naloga, to je čim prej pridobiti obratovalno dovoljenje in ponovno aktivirati, bom rekel, to letalsko dejavnost na letališču. To mislimo, da nam bo uspelo relativno v kratkem roku, tudi do pomladi, tako da bomo lahko že začeli organizirano vabiti, bom rekel, uporabnike, letalce, predvsem, da pride ponovno na letališče in tukaj izvaja svoje aktivnosti. Tako bomo mogoče že v aprilu mesecu organizirali tudi jadralni kamp, povabili bomo te včasih številne tuje letalce, ki so tukaj imeli navado v bistvu gostovati in uživati v teh lepih krajih in tudi seveda pogojih za jadranje. Nameravamo tudi organizirati kakšno letalsko prireditev, o tem še ne bi hitro govoril, zaradi tega, ker se malo še pogovarjamo, kakšno vrsto prireditev, ampak vsekakor bo ena večja letalska prireditev. Seveda bomo tudi takoj poskušali vzpostaviti vse to, kar je tukaj že tradicionalno delovalo, to je tudi motorno letalstvo, nazaj obuditi, potem seveda šolanje pilotov motornih, jadralnih letal, prav tako tudi padalstvo živit, razmišljamo celo mogoče o kaki gradnji vetrovnika za padalce, to je ena posebna naprava, zelo zanimiva, ki bi tudi privabila veliko, ne samo padalcev, ker to je lahko tudi zabava za mlade in za druge, ki so želeli malo teh adrenalinskih športov. Potem seveda želimo tudi
na dolgi rok ponovno razmisliti o tem, koliko bi bilo smiselno mogoče tle pridobiti status mednarodnega letališča, takšnega kot je Portorož, in na nek način ponuditi, bom rekel, neko destinacijo, ki je pa seveda, ne vem, Koroška, Sloven Gradec, številnim tujim zainteresiranim letalcem, ki prihajajo s temi manjšimi letali, obiskovati različne kraje po celi Evropi in tudi širše. Ne. No, glejte, vsak uporabnik, med njimi tudi seveda Koroški aeroklub, za katerega vemo, da ima tudi velike zasluge, zlasti zgodovinsko gledano, da je sploh to letališče nastalo, da danes je takšno, kot je, je seveda zaželjen in mi si bomo prizadevali oziroma si že prizadevamo in smo že navezali tudi pogovore, da bi to zadevo rešili, da bi se končno ta 15-letni spor nekako umaknil, razrešil vsem na ljubo in da bi se tlele predvsem usmerili v našo prihodnost, ne pa v neke pretekle zadeve, ki sigurno niso prinesle nič dobrega, nobenemo pravzaprav. Kaj pa nove investicije? Razmišljate torej o podaljšanju steze za približno 300 metrov, da ne bi služila zgolj samo za športno dejavnost, ampak tudi torej za to komercialno dejavnost? No, to, kot sem že prej rekel, mi bomo sigurno se malo posvetili tistim načrtom, ki so tukaj že obstajali v preteklosti in bomo poskušali videti, kaj vse bi bilo potrebno, da se tukaj zgradi oziroma inštalira neko letališče s podobnim statusom, kot ga ima, naprimer Portorož, to pomeni mednarodno letališče. Če bi seveda imeli ambicijo za tudi komercialno letenje, to pomeni, da bi neka srednja velika potniška letala tam do 50 sedežev lahko pristajala, potem je seveda absolutno nujno tudi podaljšanje piste, tudi oprema piste z ustreznimi napravami in tako dalje, celega letališča in tako dalje. Tako da to je velik projekt, tu bomo mogoče tudi iskali kaka partnerstva v prihodnosti, tako da je to seveda projekt, ki ga na daljši rok absolutno mislimo vsaj preveriti in če bo le pokazalo se, da je to smiselno, bomo to tudi storili. Zelo pomembno pa je seveda tu sodelovanje vseh ostalih. Ne, tu mislimo, ker na letališču Sloven Gradec bo priletel kdorkoli že, zato ker bo tukaj v okolici potem iskal neko ponudbo. Srečali ste se tudi z županom mestne občine Sloven Gradec. Kakšen je pomen občine za razvoj letališča? No, to je bilo, bom rekel, krajše, neformalno srečanje. Mi smo vsi piloti, županom vred, ne, tako da naš entuzijazem nas je seveda takoj napeljal k temu, da smo se začeli pogovarjati in tu jaz vidim kar nekaj priložnosti in seveda tudi pomen občine, ne, ki lahko pri določenih projektih ne toliko finančno, ampak z prostorskimi načrti in drugimi stvarmi bistveno prispeva k razvoju letališča in te lokacije nasploh. Ne, tudi pri povezovanje z ostalimi nosilci, bom rekel, turistične in druge dejavnosti, kar je pravzaprav pomembno, da nam tak projekt uspe. Slovenjgraški župan Andrej Čas je povedal, da se je gospod Majce na mestno občino že obrnil, ter da seveda upa, da bo rešitev dobra, ter... Je pa vloga lokalne skupnosti tu praktično omejena. Pomembno je, da lastnik najde dobrega upravljavca, da tudi njegov interes mora biti takšen, da je na tem letališču čim več aktivnosti, tako letalskega kluba, koroškega aerokluba, kot čisto komercialne dejavnosti. Potem bo seveda ta prostor zaživel in bo dobil svojo vrednost za lastnika. Torej konkretno, na kak način lahko občina pripomore? Občina določa prostorsko politiko, določa tudi preko nadomestila stavnega zemljišča obremenitev prostora, ampak tu smo vezani na zakone in tu se ne moremo izmišljati svojih rešitev. Nadomestilo stavnega zemljišča se plačuje po veljavnem odloku in mislim, da je pošteno določeno. Tu ne moremo ne manjšati, ne večati, kar bi bilo pa morda včasih koristno, da bi tiste lastnike, ki neodgovorno upravljajo s prostorom, tudi dodatno obdavčali, ampak teh vzvodov zaenkrat nimamo. Lahko pa seveda še spodbujamo to dejavnost turistično, tako da z lastniki, upravljavci prostora iščemo take prostorske rešitve, ki omogočajo tudi razvoj. In zdaj je trenutek, ko sprejemamo dolgoročni občinski prostorski načrt, pričakujemo pobude lastnikov in upravljavcev letališča, njihove razvojne vizije, da jih vključimo v nov plan.
Projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju Zgornje Drave, pri katerem sodeluje 5 občin, je v zaključni fazi. No, v prejšnji oddaji sem se o projektu pogovarjala z županom občine Vuzenica, tokrat sem v svojo družbo povabila župana občine Muta, kjer je bilo tekom projekta tudi največ zapletov in podražitev. Ključna zadeva seveda je dvig ravni čiščenja okolice in varstva okolja. Vi sami veste, da z majem leta 2004 smo stopili v Evropsko unijo. Evropa seveda ima te standarde na mnogo višji ravni, kot pa je imela v preteklosti Slovenija. Z tega vidika je tudi Evropska unija se zavezala, da bo na prošnjo Slovenije tudi znatno financirala projekte na področju okoljevarstvene problematike. In eden izmed primarnih je bil čiščenje fekalnih vod in seveda izgradnjo kanalizacijskih in čistilnih sistemov. Torej, Drava bo čista, kaj pa z vso industrijo? To je drugo vprašanje. Evropska unija seveda ne financira neposredno pomoči industriji, ker bi seveda bilo to v nasprotju z konkurenčnosti gospodarstva. To so seveda lahko dampinški ukrepi, ki so jih v svetu tudi poznani primeri. Industrija mora v ceno svojega proizvoda ukalkulirati tudi, bi rekel, sredstva za čiščenje okolja. In seveda na Muti se kakor industrija ni vključena v ta sistem kanalizacijskega omrežja, je pa res, da v industriji seveda delajo tudi zaposleni za tisti kanalizacijski sistem, ki jo pač seveda gre iz industrije in ki so vezane na te fekalne odpadne vode zaposlenih, in pa seveda mi imamo še, potrebno je podčrtati, močni in seveda pomemben šolski center, izobraževalno ustanovo z 250-300 dijaki in učitelji, tudi ta ni priključen k tem kanalizacijskem omrežju in sem jaz seveda v preteklosti bil kritik, zakaj se seveda v ta sistem kanalizacijskega ni vključila tudi ta del industrijske obrtne cone, kar bomo seveda zdaj seveda poskušali sanirati in seveda skupaj z gospodarstvom, skupaj z lokalno skupnostjo narediti še en dodaten povezovalni vod. S poudarkom, da ta povezovalni vod na kanalizacijo in čistilno napravo ni namenjen industrijskim odpadkom. To je bila torej ena od vaših kritik, še preden ste bili torej župan, ste že dejali torej ta povezovalni vod oziroma zakaj ni industrijska obrtna cona, če temu tako rečeva, torej tudi povezana. Hkrati pa ste bili kritični tudi glede podražitve samega projekta. Vemo, da je bilo kar nekaj zapletov, torej sam projekt bo znašal torej skoraj do 500 000 evrov več, kot je bilo na začetku načrtovano. Ja, veliko vprašanj ste mi zdaj zastavili. Mi da bi lahko samo eno vdajo uporabila na moje kritike, ki jih seveda ne eliminiram. Napačno je mišljenje in interpretacija, zdaj ko sem za 30. oktobru postal župan, da sem seveda spremenil to mnenje. Ne, nisem spremenil, samo je moja odgovornost do tega projekta postala drugačna. Jaz moram ta projekt dokončati, mi moramo ta evropska sredstva, ki so znatna, to gre za 3 milijone, 4 milijone evrov, ki smo jih pridobili strani Evropske unije in Republike Slovenije, z proračuna upravičiti. Po drugi strani pa seveda moram reči, da je moja kritika predvsem bila naravnana na to, ali smo naredili najbolj optimalni projekt. Poglejte, mi imamo na lokaciji približno 2 kilometrov, 2 veliki čistilni napravi. Jaz sem bil predvsem kritik, da bi bilo potrebno narediti ekonomsko študijo zdržljivosti in racionalnosti, ali morebiti ne bi izbrali ene večje čistilne naprave z enim mogoče povezovalnim vodom. Predvsem sem bil pa kritik, kar sem zdaj še vedno prepričan, da izbor lokacije postavitve čistilne naprave Muta Vuzenica ni bil ustrezen. Naredili smo ga na prvovrstnem kmetijskem zemljišču in zato so, da me ne bo nihče prepričal, da je to optimalno. Žal pa se je potrdila ta moja pripomba tudi pri problemih čisto tehničnih, pri podražitvi, kar me sprašujete. Mi imamo v 200-300 metrov stran dva ključna gradbena elementa in strojna elementa, to sta tako imenovana zadrževalna bazena ZB1 in ZB2, v neposrednji bližini Bistrice, to se pravi v izlivu reke Drave, kjer sta, bi rekel, objekta, ki segata 7-8 metrov v globino podtalnice. V neposrednji bližini, kot sem rekel, je podtalnica reke Drave, in gradbinci so seveda naleteli na strahovit velik problem vdora teh podtalnih vod in to nam je podražilo
Če drži pravi podatek, ki sem ga pred par dnevi slišal strani našega koordinatorja, je sam sistem črpanja črpalk za odvodnjavanje teh potalnih vod stal samo električna energija okrog 104 tisoč evrov. Si predstavljate, kakšen je to velik znesek? Vendar moram reči, čestitka gradbincem, da so uspeli to narediti, vendar je drugo vprašanje za kakšno ceno. Pri tem pa hkrati moram dejati, hkrati in počrtati, da sem men prvih ekologov in podpiram te projekte okoljevarstvenih projektov, kot so izgradnje kanalizacijskih in čistilnih sistemov, vendar je pa potrebno seveda videti, ali so naši občani, jaz sem pa seveda tudi za njihovo življenje nekako posredno odgovoren, vzdržni plačevati tako drag standard. Mi žal v Sloveniji nimamo standarda, ki je primerljiv z povprečjem Evropske unije. Naš standard in bruto družbeni produkt je za 2-3-krat nižji od produkta povprečne evropske države. Naprimer, za Avstrijce smo vsej za 4-krat nižji v tem standardu, pa seveda so cene teh komunalnih dajatev enake na avstrijski ravni. In seveda danes mi prehajajo meni kot županu občani in prehajajo z problemi, da so ekonomsko nevzdržni, nezmožni plačevati 50, 70, nekateri celo napovedujejo, najbolj pesimistične ocene so, da bojo občani plačevali za komunalne storitve okrog 100 evrov na mesec. Si predstavljate, da imamo potem velik del upokojenske generacije z 500-600 evri pokojnine, delavci nič boljše plačuje samo za komunalno infrastrukturo eno šestino svojih prispevkov oziroma prihodkov. To je problem in na to sem sedaj jaz kritičen, da bi lahko te standarde visoke, ki smo jih postavili, naredili malo smelejše in realne glede naših potreb. Ampak temu na kljub potem takem bodo občani, tudi tisti, ki ste jih pravkar izpostavili, recimo, ki bodo morda celo dejansko morali plačati eno šestino svojih prihodkov, nekako morali pokriti položnice. Kje vidite rešitev iz pravzaprav te zagate? Ja, veste, jaz zato pač seveda ne morem biti odgovoren, da smo si, bi rekel, v letih, kot reče malo v prespodobi, debelih krav v letih, kjer smo bili zelo optimistični, to so bila leta 2006, 2007, 2008, ko se nam v Sloveniji ni sanjalo o morebitnem prehodu velike, ne slovenske, ampak evropske in tudi že svetovne gospodarske krize, ki so jo nekateri z smelejšo politiko uspeli premagati in so v sedanjem v času že konjunkture, mi smo od leta 2008, 7 let praktično v izrazito težki gospodarski situaciji. In moja pripomba je bila, da smo takrat projektirali in načrtovali ta razvoj, pa tudi lokalne skupnosti, preoptimistično. In seveda, takrat so bili projekti, da so ljudje samo preprosto govorili, kaj se sekirate, saj bomo imeli 60%, 65% financiranja teh projektov strani Evropske unije. Vendar, dragi moje, potrebno je seveda to sofinancirati do 100%, to se pravi tretjina ponekod ali četrtina z lastnih proračunskih sredstev, potem pa se seveda začenja druga zgodba, pred katero smo šele danes, da bo potrebno ta bogat, sicer tehnično kvaliteten, pa upam tudi, da bo vzdržljiv kanalizacijski sistem in čistilno napravo tudi vzdrževati, vse to pa predstavljajo dodatne fiksne stroške, ki so vezani na podlagi amortizacijskih stroškov, pa seveda sprotnega vzdrževanja, kot je elektrika, odpovedi določenih delov in pa seveda ekipe, ki bodo delali na tem sistemu. To pa pomenijo vsakomesečne stroške naših občanov. Po smrti župana občine Mislinja, Franca Šilaka, bodo v tej občini izvedli nadomestne županske volitve. No, preden predam besedo predsedniku občinske volilne komisije, naj povem, da občina Mislinja pod Šilakovim vodstvom ni imela podžupana. Zato bodo izvolitve novega župana zdaj občino vodil občinski svetnik Bojan Borovnik. Torej, vse nas je presenetila novica o smrti mislinskega župana. V tem trenutku torej, občino vodi nadomestni župan, gospod Borovnik. Vi pa ste torej, na seji, govorimo o občinski volilni komisiji, že razpisali nove volitve. Tako. Seja občinske volilne komisije občine Mislinja je bila izvedena 2. marca. Na njej smo člani občinske volilne komisije sprejeli pač sklep, da se razpišejo nove volitve.
ki razpis je bil objavljen v uradnem listu in v uradnem glasilu slovenskih občin 6. marca, tako da je dan nadomestnih volitev za župana občine Mislinja 10. maj 2015. Kdaj pa začne teči torej ta volilni roki, opravila pravzaprav? Volilna opravila začne teči z dnem razpisa, to je 7. marec, sobota, do dneva glasovanja. Torej, potem takim volilni roki že tečejo, oziroma rok za volilna opravila. Zanima me še, ali ste določili najkrajši možni rok? Tako. Mi smo sledili načelu zagotovitve čim prejšnjih volitev, to pomeni, da smo sledili zakon o lokalnih volitvah, kjer je določeno, da volitve ne smejo biti prej kot v 60-ih in ne kasneje v 90-ih dneh od dneva sprejema sklepa ugotovitvenega, da je županu prenehala funkcija. Ob koncu pa še v splošno bolnišnico Slovenj Gradec, kjer sem se s primarjem Benkom pogovarjala o programu Telekap, ki omogoča takojšno aktivno zdravljenje bolnikov z možgansko kapjo. V Sloveniji imamo samo zaradi možganske kapi okoli 40 tisoč bolnikov, vsako leto pa zboli približno 4 200 ljudi. Torej, najprej bi vas seveda poprašala, kaj je pravzaprav sploh možganska kap oziroma to je bolezen česa. Lepo zdrav in hvala za povabilo. Možganska kap je urgentno stanje, ki zahteva takojšno prepoznavo za strani bolnika, ustrezno odreagiranje nujne medicinske pomoči in seveda potem nadaljevanje zdravljenja v bolnišnici. Gre za bolezen možganov. Možganska kap obstaja zelo različne oblike možganske kapi, ki se po nazven kažejo z enakimi simptomi in znaki. Simptome najbolj ponazori kratica GROM. Govor, roka, obraz, minuta. In v to kratico je zajeto vse tisto, kar moramo laiki vedeti o akutni možganski kapi. Kadar opazimo, da ne moremo več govoriti ali da nam se govorica zatika, kadar ne moremo dvigniti roke, noge, kadar opazimo, da je naš obraz ni simetričen, potem je treba takoj poklicati 112, počakati v miro na reševalce, ki potem izpeljajo prvo nujno diagnostiko in takega bolnika na poti v ustrezno bolnišnico, kjer lahko, če dovolj zgodaj pride k nam, prejme tudi ustrezno terapijo. Pri ishemični možganski kapi, katere vzrok je strdek v žilah, obstaja zdravila, tako kot pri srčnem infarktu, da lahko mi ta strdek raztopimo. Seveda, uspeh zdravljenja je pa odvisen od tega, ali tak bolnik pride dovolj zgodaj k nam. Časovno okno, v katere mi lahko to zdravilo damo, je 4 ure in pol. Toda čim krajši je ta čas, boljši je izhod zdravljanja, pa ne samo glede umrljivosti, temveč v kvaliteti življenja, kajti ti bolniki se jim izboljša v bistvu funkcijski izpad, lahko ponovno govorijo, lahko ponovno gibajo z rokami in z nogami. Zato je izrednega pomena, da se v javnosti v možganski kapi govori. Kaj pa na splošno preventiva? Obstaja recimo preventiva, za, torej, da se ne dogodi ta možganska kap? Akutna možganska kap je žilna bolezen. Govorimo o procesu ateroskleroze, ki poteka v vseh arterijah našega telesa. To se pravi, če mi dobro zdravimo vse tisto, kar aterosklerozo ustvarja, jo pospešuje, potem izvajamo tudi preventivne ukrepe. Govorimo o zdravljanju povišenega krvnega tlaka, govorimo o zdravljanju sladkorne bolezni, govorim o zdravljanju povišenih krvnih maščob, o opustitvi kajenja, redni telesni dnevni aktivnosti in seveda nadzoru telesne teže. In če imamo pri bolnikih oziroma pri vseh nas te dejavnike tveganja dokaj urejene, potem je verjetnost, da se nam zgodi akutna možganska kap manjša ali pa je pomaknemo v čim starejše življenjsko obdobje. Ima genetika recimo tudi kakšno vlogo pri potencialni možganski kapi? Zagotovo, genetska predispozicija je pomemben dejavnik in kakršnikoli podatek o preboleli možganski kapi v družini pomeni, da moramo vse tisto, kar nas ogroža in o čemer smo se pogovarjali prej, še bolj nadzorovati in še bolj kontrolirati. Je torej bolezen možganske kapi velik javnozdravstveni problem?
Akutna možganska kap je zdravstveni problem, predvsem zaradi svoje invalidnosti in zmanjšanja kvalitete življenja teh bolnikov, ki akutno možgansko kap preživijo. V naši bolnišnici letno zdravimo na nevrološkem odseku internega oddelka okoli 150 teh ljudi z različnimi oblikami možganske kapi, kar precej pa jih je izvenrednega delnega časa, ko v bolnišnici nimamo na razpolago nevrologa, napotenih na sosedna nevrološka oddelka v splošno bolnico Celje in splošno bolnico Maribor. Nekje sem zasledila, da se v Sloveniji torej strombolizo zdravi zgolj 3% pacijentov, torej z možgansko kapjo. Zakaj je ta odstotek tako nizek? Ta odstotek se postopoma zvišuje. Naš cilj je, da bi skoraj vsi bolniki, ki bi prišli k nam v tem časovnem oknu, dobili to ustrezno terapijo. Še vedno je največja zamuda, če govorijo o časovnih zamudah na tej poti, od nastopa možganske kapi pa do prijema ustrezne terapije, je še največja zamuda ponovno na strani ljudi, ki možgansko kap ne prepoznajo. To se pravi, če hočemo izboljšati ta odstotek bolnikov, ki bo zdravljeni za trombolizo, potem moramo delati na vseh segmentih, to se pravi na bolniku, na okolju, na zdravstvenem sistemu in seveda tudi na organizaciji zdravstvenega sistema na nivoju celotne države. Konkretno, kaj bodo prinesel projekt Telekap? Zagotovo je projekt Telekap projekt, ki bo izboljšal obravnavo bolnikov v regijah, ki so zelo geografsko razpršene in ker obstaja zelo velike geografske razdalje do prihoda v neko bolnišnico. Zagotovo je Koroška izredno razčlenjena geografsko, pokrivamo zelo veliko površino, hkrati pa imamo zelo slabe cestne povezave z ostalimi centri v Sloveniji. Ta projekt nam omogoča, da bojo ti ljudje zdravljeni pri nas in da bojo deležni enake oskrbe, kot so deležni bolniki drugod po Sloveniji. In menim, da je ena izmed osnovnih nalog zdravstvenega sistema, da vsem zavarovancem Slovenije zadosti oziroma jim ponudi enake pogoje za ustrezno terapijo, diagnostiko in seveda v bistvu tudi za kasnejšo rehabilitacijo. Hvala za vašo pozornost, naslednje natanko čez teden dni, do takrat pa le še srečno.